vsi so ga hvalili, kot da je dober slikar, dober umetnik in za me napravil dober vtis. Moj prvi vtis, ko pogledam Slavcovo sliko, je, da odpre usta. On je neverjeten portretist. Ne? Če pogledaš tist, kar on tudi pri buldoželjih kerisov, niso karikature, ne? Čeprav zna Slavc tudi karikaturo narediti. Ne? Ampak on ima tak spomin, da človeka, ki ga enkrat videl, ga bo nekje na XY, ga bo na malo lihtazel, kot je bil. Ne? V osnovi je on narisal v sekundi vse, kar je hotel. Pol ure nasprav tebe sedi, nekaj riše in potem ti pokaže in pove, a se vidiš. Nimaš besed. Pri njegovih slikah gre bolj za rekel, velike, izrazite barvne ploskve, ne, rekel, za neke kontraste. Ne. Veliko krat je to lesketajoče, če govorimo samo o barvi. Ne. On je imel že bolj tamna barva zmeraj, bolj taka mrka. Edino zdaj zadnje čase je pa na oranžno bolj barvo. Je imel tri barve, rumeno, magendo in Prusijo, ne? In to je mešal. Vsako toliko še kakšno zraven, drugače je pa večina z magenta. On je sliko koncipiral, torej zasnoval jo je kot en objekt. Že torej sama materialna podloga, ali to bilo platno, ni bilo zmeri platno, je bil kos mize, ali je bil kos enega okna, ali je bila ena stranica, torej neke postelje, ali kakorkoli. In na tom je zmeri spominjal na tisto delo, ki ga upravljajo zidarji. Ko postavijo grušt in ko začne neko fasado delati. Ne? In v bistvu vse nanašanje torej te barve na tisto belino je bilo narejeno na način popolnoma zidarski. To pomeni v plastenju nekih nanosov, seveda v osnovi, ne samo barve, tudi materialov, s katerimi je on napravil nek grunt, grunt begrife, kot se temu reče, pa potem seveda z nekimi tehnikami, ki jih je blazno vladal, in za katerim je nekoč rekel, da se jih je naučil v nekem stažu pri torej nekem gospodu, ki je bil restaurator pri restauriranju slovenskih, torej srednjeveških cerkva. Ne? To je bila pač skrivnost, ki je on zmeri držal zase. Ja, verjetno sem eden redkih, ki je Slavc mu toliko zaupal, da mu je pokazal določene stvari. Sicer verjetno tudi meni ni pokazal vsega, ker je bil tak bolj čudaški tip, ne? Ni hotel vedno vse povedati. Ne. V bistvu pa materiali so bili pa tako, da kar je bilo pri roki. Če je bilo denara, je bilo vsega. Je bil džins za platno, so bile deske lepo zrezane, sfolcane, smo samo prbili skupaj. Drugače smo pa kar smo najdli po hiši. Ne. Če je bila vrata tudi dobra, ne. Smo jo razdrli in naredili okvir. V bistvu to se je namakalo v bolonski kredi in gipsu zmešano z mekol lepilom. In kadar se je to posušilo, je bila slika komplet cela bela. Nakar je sliko premazal celo, običajno prvo je bila črna barva. Kadar je se to posušilo, en toliko je spužvo ali pa s kakšnimi krpami starimi pobrisal, da kar je bilo hribov, jih je pobral preč, doline pa razpoke so ostale črne, ostalo je bilo pa belo pol, ne? In tole smo premazali pol vse skupaj z akrilom in ker se to spet posušilo, je šla druga barva, je šla bordo barva, ne bil isti postopek in včasih je prišlo tudi do 15-18 barov različnih tako. In na koncu so se pokazale vedno barve od odspodaj, kjer je hotel, tako da si imel prve barve, druge barve, treče, pete, desete, na različnih krajih, ki si čudil se, kako lahko prije ta barva ven, ne? Oh, the soldiers at the door! In torej v tem nanašanju, v tem gmotenju, torej nekih plasti, torej nekih stvari, kar je popolnoma v bistvu kiparsko, že skoraj kiparsko oziroma zidarsko delo, so potem na konec na te barvne bleščave
in na ta barvna sevanja, emocionalna, sublimna, še zmeri prišli kosi, ki ostanejo, ko se podre en zidarski grušt. Kosi hrane, kosi ženskih hlačk, kosi pozabljenih piv in vsega tega, kar se tam nabere spodi, kar ponavadi preko en objekt predajo, počistijo. Vse to je Slavko spravil, on tukaj ni delal nobene razlike, torej med tistim, kaj ne bo ena pripoved ene slike in med tistim, kar je zraven, tistim, kar je spodi, med tistim, kar je zelo materialno, med tistim, kar je zelo življenjsko in zelo gmotno. Ja, ne srednotika je tako žen, a zak. Kadar je bilo to narejeno, pol je svoje zadeve dodal še z zlatom ali pa srebrom. Če je bil denar, je bilo zlato v folijah, če ni bilo denara, je bilo srebro, ki je bilo cenej. Smo kupili prbecijo v Stari Gorici, folijice lepo, 10x10 ali pa 8x8 in se je to z lepilom nanašalo na določene mesta in kadar se je to posušilo lepo, je premazal z barvami za vetraž. Alkoholne barve za vetraž je to lepo premazal in pol z alkoholom lepo se je to zbrisalo in se je doložilo še malo rdeče na rmeno, ne prišlo ven barva suha zlata starega, ali pa zeleno, ali pa plavo, barva soče, turkizna, pa vseh sort, bordo, viola. Kadar je bilo to narejeno, je vse skupaj premazal z akrilom in kadar se je posušilo, če je bila slika dobra, je podpisal, drugače je bila sekira, in je šlo vse na kose, ker je rekel, ni dobro. Nalaganje teh plasti, to je zelo, zelo melvilovsko, to je zelo delezovsko, recimo, če bi kakšne filozofe najdu. Je tako, kakor da je on hotel tukaj seveda zmiri skozi to plastenje, teh, in skozi to bolščavo in strašansko odsvetlitu teh barvnih mod, torej opozoriti na tiste osnovne naše seveda po povsem eksistencialne stiske, torej v tistem, kar je Melville v Moby Dicku zelo lepo opisal, da se zmeri potuje torej skozi neke krajine, skozi neke prostore, da bi se prišlo potem dokončno do ene sobe, torej do enega okna, do enega pogleda ven in zmeri z enim strašanskim strahom, če ta soba prazna. Kajzer, gospod, Kajzer. Je velika razlika med njegovo risbo ali pa sliko. Jaz osebno mislim, da bolj intimen, bolj direkten je Slavec v risbi. Se bolj razgali v risbi. Je še bolj on je, ne? Redki so bili portreti. Mislim, da je od vseh, kar jaz vem, naredil portret še bratu mojemu Borisu, Bavčarju, Igorju, pa Kacinu, Jelko tudi je naredil. Tudi take ribiške portrete, ker sta bila še oba ribiča. Ne? Potem, ko v slikarstvu je veliko bolj ustvarjalec, rekel, barvne atmosfere, bolj kot da gre za nek stil. Nekaj. Je prepoznavno pa Slavec, vsekakor. Ne? Če ga prav ne poznaš, ne, bi daj rekel, da mogoče slike niso od istega človeka, kot so lahko od risbe. Ne? Čeprav so, ne? V gesti se najde, ne? Moče v tej zamahi, tej ostrini, ne? Formatu platna ali pa formatu njegove risbe. Ne? Ali pa krokija, ne? Kjer je bil še bolj spreten. Ne? Od njega so mi všeč tiste, ki smo imeli dol na razstavi, tiho, tiste bolj nežna barva, tiste abstraktne, ki ne razumeš, kaj je, kako tisto paša skupaj ene zobe, pa ene brke, pa ne vem kaj, ne. Može biti pa bolj bodočen, kot jaz, ne. Kljub temu, da je veliko delo, da bi lahko prodajal slike okrog, njegove slike so se redko dobile, prej si ga dobo kot darilo, kot da bi jo nekje lahko kupo. On je rekel, delam toliko sliki, kar jih lahko predam, kaj mi pomeni, zaloga tam.
Čisto vsaka slika, ki je on naredil, nikoli niso tako po naročilu. Tole sliko je Furlan narisal po mojem naročilu Evi za njeno diplomsko darilo. In ona te slike ne mara, ker to ni bil Furlan. Če je po naročilu kaj narisal, je zahteval štorijo. Želel sem si, da bi mi Slavc naredil en portret. Mi je rekel, ti bom naredil ga, ampak mi moraš prinesti eno ribo preparirano. In kadar sem mu prinesel še tisto ribo lepo postrl, je on to začel delati. Dnara ni bila za platno in so bile dobre tudi urate od lomarja. Ne? Tako da je doložil še ne deske lepo gor, pa še en kosterte lepo, pa še en drug kosterte. Ne? Mislim, da portret je naredil pa kar v redu. Ne? Slika se pa imenuje, mislim, da je Puhna glava rib. To je darilo za moj rojstni dan, 32. ampak Slavc je zadnji napisal eno majhno poezijo in napisal, da je za 23. rojstni dan. In sta z prijateljem Rajkom Pavšičem sta mi prinesla to sliko sredi moje konzultacije v Kobaridu, splošno ambulanto. Marsikdaj v različnih gostilnah so ga hoteli tudi od njega dobiti, predvsem takrat, ko je bil v eni od takšnih svojih vinskih faz, dobiti zastojne risbe, crteže in podobno, in so ga na en način izsiljevali. In takrat bi on na kos papirja ali na kakšen košček nekaj narisal, vendar nikoli ni podpisal. To so na en način za njega bili kot falsificiran denar. Mi je pa Puhno, ko bi rekel, slik narisal, ker zmeri, ki je bil tam, se je dohajalo. Ne? In zmeri je imel bilo kak papir in je on, drugi so to opazovali, so rekli čečku, ker on jo dobesedno, ki je hitro risal, je kot da bi čečku. Ker je risal no sliku Moli Hečit, je tako s tistem kemičnem šupo, tistem papirju, jaz sem rekel, bo šel skozi mizu. Ma na koncu niti skozi papir ni šlo. Ker ga je pariral, je počepno vzel kaj v roke in začel kratca. In je, mislim, neverjetno, jaz sem vedno živo, ki sem ga gledal, kaj risal. Ja, Pršanko je pa samo je mogel biti res dobre volje, da je skiciral. Pa je, če mu je bila kakšna ženska všeč, pa tudi moške je skiciral, ne? Čeprav rajši ženske. Moške jih je risal bolj kljukce. Rajši naredil malo bolj veliko rib ali pa malo bolj velika joška, ne? Leta 90, ko pa so se začeli te premiki dogajati, sem nekako bil povabljen, da bi šel k papežu v Rim. Mislim, da je to organiziral pokojni Enio Menoso iz Predamana. In se je ta delegacija imenovala slovensko-furlanska delegacija. In sem rekel, Slavc, jaz grem k papežu, neki naredi za papeža, ne? Neki namali za njega. Prvo, ne, je rekel, jaz nisem veren in za papeža ne bom delal nič, ne. Jaz sem se čudila, sem rekla, ma pole, da se... Kaj bo pa sploh narisal? Če mi prineseš 20 dekov zlata v listih, bom nekaj naredil. Je pa naredil eno srce Jezusovo, ne? Veliko, ogromno. In on je hotel to primorsko trto povezati z Kristusovim srcem. In tisto jutro, ko smo imeli za ito, 5 zjutri, je rekel, pridi o 5, v Rožni dolini smo se dobili z ostalmi, pridem v njihovo delavnico spodi, Slavc je bil naš han, pijan, in pravi, ti nič ne bo. Kako ne bo, sem rekel, se moram net, moramo jeti, ko peti gremo. Pravi, ni dokončana, ti jo ne bom dal. Kot avtor je imel malo časovnih problemov, če mene vprašate tako, pri nastajanju te slike, ne? Takrat Slavc vzame en bajonet, je rekel, jo ne boš nesel. To ni srce Jezusovo, je rekel, to je moje srce, veš, mojega srca pa ne dam papežu.
Ma toliko, da sem ga preprosil, sem rekel, Slavc, lej, dol me čakajo, peta zjutraj, te prosim, dej. Ne? In se ni podpisal. O sebi kot slikarju je imel visoko mišljenje. Ne? Pa sem rekel, Slavc, na, kako bojo vedeli, kdo si ti? Kdo je naredil to sliko? Dam jim papir in napiše ime od profesorja. Rekel, to dej papežu. Bo že vedel on, kdo sem jaz, ko bo videl, kdo je bil moj profesor. Pol, dobro, sem rekel, to bo čudno zgledalo. Sem rekel, saj odzadej podpiš se. In pol res se je podpisal na tisto stranico odzadej, na leseno desko. Avtoriteti, papež, mora Slavc dati izdelek, ki je vreden Slavca. Ta kardinal, ki je bil zadolžen za naš sprejem, je predlagal, da bi prednjo papežu odnesemo v katedrali svetega Petra, opravili eno daritev, zaprli so cerkev in zbrali so 23 kardinalov in opravili so to neko svečano mašo in blagoslovili so Slavčevo sliko in potem sem jo jaz odnesel v Sikstinsko kapelo, kjer smo imeli sprejem. Papež je kar nekaj časa meditiral, zelo je bil navdušen nad tem delom. Rekel je, da bo krasilo njegovo spalno sobo. Je do te razstave prišlo zelo, zelo pozno. Nekako jaz mislim, da je to začutil, da jo pač mora imeti. Na eni strani, na drugi strani sem tudi zelo prepričan, da je verjetno hotel napraviti eno uslugo svoji materi. On si je želel, ja samo ne smerej. A veš, kaj sem mu rekla, da ne se zanima, da bi imel lahko razstavo tudi v Šempetru, tudi na občini. Ne, to ne šlišal. Se je potem pač to zgodilo, kaj se je zgodilo torej v galeriji Molino, torej tik pred obratom, torej tisočletja. S to tudi zelo lepo in zelo, torej lepim katalogom, katerega je on sam oblikoval in nad katerim je on sam tudi bdel. Dobar večer vsem skupaj. Zelo lepo, da ste prišli v takem številu, kada se človek potrudi za enega prijatelja. Jaz sem zlasti prijatelj Slavka Furlana in potem lahko še kaj drugega. Mi všeč, če kdo pride. Pitur Vagante že 30 let zapušča svoja smela barna okna drznih okvirjev, izprepleteni z grhtečo reliefno kopreno. Ta okna so slike kot čutni raztežaji, ki v sebi skrivajo neko skrivnost o tem, kaj se pravzaprav dogaja z nami, ko zremo v njihovo ponavljajoče se odpiranje in zapiranje. Če smo sposobni s temi barvnimi gmotami zadrheti skupaj, potem se celo lahko znajdemo v slikovni globini teh zavezujočih madežev in se prepoznamo v njih svojo samorefleksijo z nekaj ali z nekim dotedaj neznanim pogledom v naše psihično življenje. Ni zbirna razstava, bila je pa prva, torej zares razstava. Jaz sem tudi imel strašanske probleme, ker nobene slike tist moment ni imel doma. Torej sem mogel par ljudi, ki sem jih poznal, pa on je tu seveda svetoval, komu in kaj iskati in seveda reverze podpisati, pa ne vem kaj. Pa ljudje zelo neradi dajajo njegove slike, torej ne zato, da ne bi dali za eno razstavo, ampak ker so ravno po sami torej njihovi materialni formi, oblikovni formi zelo ranljive. Te njegove slike so v en način ranljive, kot je bil on sam. Njegova mama. Tle se konča. Ma ožit zbor, bi rekel, bi prišlo lahko par ljudi. Lahko se skupenih pet, če rečemo, prijatelji. Tako je imel on prijatelj, po moje, ne? Vprašanje, če sem zbil njemu prijatelj, ne? S Slavcem sva se skoraj, da lahko rečem, spoprijateljila. Če ravno ta beseda pri Slavcu bi težko potrdil, da je to bilo neko
prav pravo prijateljstvo, tisto klasično prijateljstvo. Jaz sem jih toliko videla, teh njegovih enodnevnih prijateljev, da pravzaprav za nobenega ne bi mogla reči, kdo je bil res njegov prijatelj. Se ga ne spomne. Dajmo reči nekako, da sem bil intimen prijatelj Slavka Furlana, nekakšen, ko bi rekel, prijateljski sopotnik, ko se temu reče. Evo, zdaj ga nazaj. Perlo. Rilega na vlad! Rekl, Slavc, ne. Rekl, jaz imam tebe rad, veš. Ne. On pa v tisti njegovi značilni maniri, rekel. Rekl, ne, pazi, Miki, ne, o, ne, tako, ne. Potem se kar naenkrat tako zresne v hipu, ne. Tako pogledal pred se dol, ne. Potem se obrnil tako proti meni, ne. Rekel, tudi jaz imam tebe rad. Hvala. Jaz sem si štel čas, da se z mano ni vtehnu nikoli skrehe, zato ker jaz sem poznal v dušu, ne. Sem točno vedel, kaj je in kada je nervozen, kada je tako in sem znal primiti, ne. Pa večkrat je pripeljal prijatelje, take znane, tudi iz Italije, pa iz Ljubljane, pa z obale, pa tudi čakali so lepo kakšen dan. Je tudi kakšno dobro delo napravo ali pa kakšno, tako da ni bilo vse, da bi bil slep ali kaj tako. Slavcem sva se razhajala tudi, ko sem dolga leta delal v MKSMC, prihajal me je kritizirati, prihajal me je obiskovati. Priletni parazit sem bil v njegovih očeh. Ja, imeli so ga radi, čeprav bil taki rom piškatole, kot kakšni pravijo, so imeli dosti od njih radi. Ne? Tako da, mu niso zamerili, pač so rekli, Slavc je Slavc in taki je. Ne? Radoživ človek, po svoje tudi zagrenjen in kombinacija vsega je zelo onemogočila razne te ljudske, normalne stike. On je že vedel, kdo so. Pravi prijatelj, kdo ne. Lahko, da sem bil prijatelj. Že jaz ne vem, če bi hal vrednoto kot prijatelj, ne? Jaz bi hal vrednoto bolj kot to, kar je bil, ne? Se pravi, zelo dober slikar, ne? In če sem lahko bil, recimo, če me je imel mene za prijatelja, mi je bolj všeč to, da sem del te zgodovine, ki sem z njim živel, ne? Ker sem bil v tej liniji z njim, ne? Da sem lahko jaz bil z njim, ne? Ne on z mano. Marko Brec je njega sveda inače izmeri občudoval, meni je pa Slavko druge stvari pravil. Vendar v teh torej opaskah, ki so bile včasih torej sveda na robu neke pristojnosti, ni bilo neke hude zlobe, ne? Ampak Marko si je potem na koncu vseeno privoščil in mu je tudi to vrnil. Prišel je že po pogrebu, ko so bili tam še, samo še grobari in so zasipali torej ta grob. Torej z enim damižonom, torej morske vode, in mu ga je zlil in je rekel, tokrat Slavko, oprosti, vino je predrago, nimam toliko denarja, ti bo tudi ta voda in spomin na Koper in na morje tudi prav prišlo. Nikoli ni kazal znake, da bi hotel spremeniti način življenja, kljub temu, da je bil opozorjen, da smo govorili, da mu gori rdeča luč, da njegovo življenje se počasi izteka, če bo tako napravo, da ga bo dočakalo tako kot večino. Živo je full gas, zato je šel tudi hitro. Nikoli ni to pretvaral v kakšno tragedijo, v kakšen problem. Določil se je svoj način življenja, znal je, kaj ga čaka, dojel je tudi to, kaj ga čaka, to si sigurno, in se temu prepustil. V principu se ni spremenil nič, ne. Morebiti je ta njegova agresivnost, ki je bila navidezna ali pa prikrita, no, da je malo popustila. Sve na koncu se tudi, ker to ni šlo kar naenkrat, se je nekaj časa v bolnici pa ga spustil, pa prišel nazaj. Seveda on še skušal nekaj napraviti, torej nekaj poustvariti, ne.
In to so zelo hude stvari, ki se on sebe upodobil tam na neki, torej, na nekem bolnišničnem oknu, imaš, mislim, tisto grdo in hudo, ker tam vidiš nekako občutek, da je on vedel, ne, da je konc. Tiste torej zadnje podobe, v bistvu naseli že na figuralika, ne, tam je že, torej so avtoportreti, so, ni več torej tega hudega sveta, kot je tu odzadi neki bog prej, ne, in katerega on prej obvlada in ga tudi seveda bil zmožen narediti. Ne. Tudi nekateri risbe, ki mi je prinesel tisto, katero je tam v hodniku, na en način, za mene je to bilo način, kako se je on počasi opraštal. Prav proti koncu je rekel, veš, eno sliko za konc delam zate. In, no, sej veste, Slavc je mrskaj rekel, na koncu je rekel, da jo je odnesel v Staro Gorico, da bo še okvir, da bo jo naredili. Ampak te slike Slavc nikoli prinesel. Po smrti je njegov brat mi res prinesel to sliko v zahvalo za vse, kar sem za Slavca naredil. Je pa ta slika, če ne bi vedel, da je to Slavc, se z njegovega stila, ki smo ga prej poznali, ne da razbrati, da je to njegovo delo. Tudi po barvah in po sami obliki je to nekaj drugačnega. In ko je prišel zadnji sam, je stal in sva slovesno molčala in ni spil decija vina do konca. In potem ga kar nekaj več ni bilo. Vino vstal je rekel za vsakama, ko si prišel ti stanem, sva šla še v svoj atelje in konca hred je prišel, edi je rekel, še tega lahko pokadi. Mislim, vse upam pustiti, samo cigareta ne upam pustiti. Ma ga ni pokadal do konca, ki ni upal. Tisti dan na dan bolitev, ki je, tisti dan je on umrl, ki smo bolili predsednika države. Prišel lihaleš je mislil, da nisem še bila na volišču in je rekel, mu je dal na 3 cigarete in je rekel, mama, imaš kafe? Ja. Je rekel, to je. Se mu je kar posmejalo. S takim veseljem je vzel tisto kafe in pa tiste cigarete in šel tja v svoj brlog. In ti rečem, jaz pol zamislena počiva. Čakam, da ni bilo na čaj. Je bil navado, da je prišel krok 4 ure na čaj, sem v kuhnju. A ni bilo, ne sem tiste čajče, ne, a ni bilo več. Pogreb je bil, kot se za te stvari spodobi, torej, kako se lahko za pogreb reče, veličasten. Bi se rekli, zelo, zelo mučno, zato, ker pol, ko je zginul, je ostalo nekaj zelo, zelo praznega. Mislim, prav ena taka luknja je ostala. In v bistvu se mi zdi, da smo tu takrat, ko smo v bistvu vsi prišli na tist pogreb. In smo bili vsi malo, mislim, da smo bili vsi prizadeti, ne glede na to, ali kaj smo si mislili o njemu, ali kaj nam je kdaj naredil v življenju, ali karkoli. Mislim, da smo v tistem trenutku vsi bili, pustme stati. Ker se verjetno je vsako je bil tam kaj premlevu svojega, ali kakšno travmo, ali kakšno lepo stvar, ko se mu je
ko si je povezoval z njim. Ker mislim, da niso bili tisti dan, tudi ko si se pogovarjal, vsi prav pozitivno nastrojeni, ker ni uno, zdaj ga pa ni, pa zdaj samo lepega, nekaj lepega o njemu. So hodile tudi kakšne take besede ven, ampak v bistvu smo vsi prišli. Smo vsi prišli, smo vsi bili tam in vsi smo malo odtla gledali. O Slavcu je tako zgodn. Slavc je bil taka duša, bolj nočna ptica. On čez dan se je skrival v soncu, ko vampir je po noči je bil zunaj. Ne? Dobro, se ni držal tistega pravila, da je treba z institucijami se tudi kaj pogovarjati, če hočeš kaj napraviti. Ni prenesel na avtoritete, ne? Ni prenesel. On je govoril, če nekdo tup, ne, bi njegov, je njegov humor razumel, ko mi je čez 14 dni. Ne? Furlan se je dosti šalil, tudi na svoj račun se je znal šaliti. Zmeraj je pa naredil sceno, ne? Končalo se je zmeraj zelo slabo. Recimo Borto Pahor je pa je, da je tam je bil nek izhod v Šempetru, ali kje tam, ne, nek, in mu je potisnil roke sladoled. Evo ti, ti krat ližeš in mu sladoled ful, ker se je vse cedilo, ful vroče, ne, vročina. Spomnim se otvoritve. Potem je pa tema ratela, ker smo Slavcem morali degustirati vse, kar se je dalo. Znal je stopiti na žulj, tako da je vedel, da bo 15 ljudi zaradi njega bentilo ali pa ne vem, kako temu reči. Je bilo pa enkrat tako, da nisem vzal flaška vina, da je znam cejca vzal, ki je vino, jaz sem rekel, vina ni, ne. Boš pil, kaj priješ mene. In v en se je neko spobral in šel, ne. In pa za dve ure me kliče. Pridi me pun, sem v štarijo rekel, nek sem šel pun. Reče, ma doktor, ma povej meni ti, jaz noge me tako bolijo. Reče Slavce, ma de, povej ti meni, koliko ti popiješ vino na dan. In je, on rekel, jah, tako, no, ne, dve, tri buteljkice ali pa štiri, ne. Se rekel, Slavce, to je malo preveč, da ti malo to zreducira, da je eno ali pa dve buteljkice, bo verjetno boljši z nohami. Rekel, ma si ti doktor, ali si mono? Rekel, se napijem z nohami. Slavc je kupil avto od na prijatelja, samo izpitan imel. In tik pred ročinjem, 500 metrov pred ročinjem, v enem ovinku, Slavc ne vem, kje je prijelo, a ni zahrabil možu v Seržotu za volan in je šel avto kar na lihu nivu. In so karambulirali en za nameček, pride še policija mi. Vidiš Slavca z roko, pahne proč in reče, muči mona, ti si spal tam odzadi, ne veš neč. Jaz sem ga za mene ni prašil. Slavc je, mislim, da je unikat. Da nima dvojnika na svetu in takšnega ne bo, kot je Slavc, 100%, nikoli več. Zame je na nek način geni. Ne? Sigurno je pa to svojo genialnost zanemarjal, iškodoval, jo pretepal in jo ničval. Meni je sam nekako tako žal, da neki ljudje seveda niso znali razbrati oziroma niso znali odlušiti, izluščiti te stvari, da bi na koncu odkrili, da gre za enega zelo senzibilnega človeka, ki je seveda na nek način to rabil, da se je obranil pred nekim svetom. Vedno je prenesel na svoje delo njegove notranje strahove in občutke, ki pa jih ni zaupal vsakemu. To, kar je bilo videti na teh slikah, te vse te neke agresivnosti, v resnici jih ni bilo. On je zmeraj rekel, dolmak, jaz tako sovražim praznike. Se je rekel, ma meni je fajn, ker se odpočijem malo. Ma ne, sovražim praznike, ne bo nobenga. Bom sam ko pes. Sam do Petrola bom šel in nazaj in kaj bom delal. Smejal se je, ker ljudje niso vedeli, kaj je on naredil. On je pa točno vedel, kaj je naredil. Ne? Po mojem moram bi mi še dosti cajta, da bomo videli tisto, kar je on videl, mogoče tudi vedel, ne? Mislim, da so ta platna taka, da ko ti vzpostaviš nek odnos s tem, ne, verjetno nisi nikoli več isti človek. Oma, kaj ti si še to? Te jaščejo. Mone, si sem cel vsaj to.
mone. Tako se je končala karijera akademska slikarja s Furlana iz Šompetra.